Pozdravljeni. Danes bom govorila o eni najsvetejših človekovih izkušenj, o sveti iniciaciji brez hrane in brez tekočine. To so prakticirali tudi že naši davni predniki, praktično v vseh kulturah, v vseh časih, na vseh celinah. Poznali so občasno, nekaj dnevno, nekaj tedensko, nekaj mesečno ali celo večletno obdobje, v katerem so se odpovedali hrani, pa tudi tekočini, da bi doživeli stik z virom, z izvorom, ali kot pravimo po ljudsko, z božansko bitjo. Seveda smo vsi prepričani danes, da človek nujno potrebuje hrano. Tudi jaz sem bila, tako smo naučeni, priučeni. Toda spontane izkušnje, ki so me vodile od otroštva naprej v stanje brez hrane in tudi brez tekočine, v čemer bivam že 17 let, je mi pokazalo povsem drugačno pot. Ko sem preučevala stare kulture in njihove modrosti, sem tudi zaznala, da je v mnogih mitih, legendah, pravljicah in tudi pesmih sled o teh znanjih, o teh modrostih naših prednamcev, naših prednikov, ki so občasno prakticirali, vsaj občasno prakticirali to vrstno življenje, nekateri pa trajno. Ta sveta iniciacija je seveda nekaj posebnega in se ne zgodi čez noč. Ko opazujem, ko sem zapisovala v svojih knjigah svoje življenjsko potovanje in različne izkušnje, ki včasih res mejijo na neverjetno, sem se pravzaprav zavedla, da se je vse to potovanje začelo z rojstvom, pravzaprav morda že mnogo prej. In vse igre, ki so nastajale tako v družini, z mislijo, igre, ko sem v bistvu preverjala misli svojih bližnjih in ko sva se z očetom igrala igrico Ugani, kaj mislim, pa ker sem rojena kot dvojčica in sva sestra vadili telepatsko zavedanje, sem se zavedla, da to nekam vodi. Pri 12 letih sem se začela ukvarjati z glasbo, ki mi je postala seveda življenjski poklic, življenjska danost, življenjski eliksir, se mi odprl čudežni svet vibracij. Pa tudi že mnogo poprej, pri 10 letih, ko sem starši bivala na obmorju in zaznala zlivanje z vsem, kar je, z vsem obstoječim, z vesoljem, z morjem, z vsemi, ki so bili v bližini, se je morda začela neka prva postaja povezovanja. Kajti življenje brez hrane je življenje vse povezanosti. Je življenje, ki prinaša in prebuja speče sposobnosti, ki jih človek ima, pa se jih sploh ne zaveda. Ko sem razvijala svoje glasbene sposobnosti, tiste čisto prve, in pri 22 ustanovila ansambel, leta 78, ansambel Tomora Slovenika in kasneje Vedun, ki igra v transu in neslišno spreminja v slišno, se je začelo nenavadno potovanje, potovanje v kozmos, potovanje na vse strani, z zvokom, z vibracijami misli, z vibracijami čustev. In skoraj vsako leto mi je prineslo nekaj novega in prebudilo v meni nekaj novega. Najprej sem raziskovala izročilo naše, moje slovansko izročilo, staroslovensko, potem evropsko in nato svetovno, ki mi je govorilo o tem, da danes pravzaprav vemo precej malo, da se ne zavedamo več mnogih danosti, ki so nam kot človeku dane. Eden največjih modrecev starega Egipta, Hermes Trismegistos ali Hermes Trikatrijeni, je zapisal svoje duhovno sporočilo, da je človek čudo. In res je, žal se ne zavedamo, da v sebi nosimo neverjetne darove, toda z duhovno rastjo, tudi z
posvečenim zvokom, ki nas razpira in nam širi zavest, lahko svoje zamejitve prerastemo. In stari modreci so govorili prav o tem, da bistvo življenja je, da zaznamo v sebi vse te skrite, speče sposobnosti, jih prebudimo in da prerastemo zamejitve. Življenje brez hrane je preraščanje ali pa, kot bi rekli, s kozmično juho, s kozmično hrano, pomeni prerasti zamejitve običajnega, predvsem pa prerasti zamejitve uma, kajti je tisti, ki nas vodi in nam narekuje ne samo tempo življenja, temveč tudi to, kako živimo, zakaj živimo. Kar mislimo, to smo, pravijo stare modrosti. No, ko se je začel odpirati svet glasbe, raziskovanja starih glasbil, ki so imela prav posebne danosti in prav posebne tonske zmogljivosti, ki nagovarjajo človekovo podzavest, nadzavest in zavest, se je začel razpirati nov svet. In zelo pogosto se nam zgodi, da nas težave v življenju pripeljejo v neko drugo stanje zavesti ali zavedanja. Tudi meni se je dogajalo, da sicer v nosečnosti sem zaznavala prvič energijski potencial v sebi in v okolju in seveda ga začela raziskovati. Kmalu zatem sem zbolela, imela dolgo napačno diagnozo, več kot 10 let, zaradi navadnih žolčnih kamnov, ki so bila družinska danost. In v tem sem začela poslušati notranji glas, ki mi je govoril, da lahko iz teh težav splavam tudi drugače, vendar nisem tega slišala. Odpiralo se mi je začelo telepatsko zavedanje in povezovanje z vesoljem in ko sem poslušala glas, ki mi govori, pozabila si, pozabila si, pozabila si, sem se samo spraševala, kaj sem pozabila. Toda potovanje se je kmalu tudi nadaljevalo in se mi razkrilo, kakšne velika znanja so bila pozabljena in da je moja misija, da to odkrijem, obudim in vrnem, kolikor je mogoče, tudi ljudem. Čeprav sem se ukvarjala oziroma se ukvarjam z znanostjo, umetnostjo, z duhovnostjo, kot učiteljica, kot kirurginja, zdravilka, pa tudi kot pisateljica, je to samo en konglomerat, ki je nastal na osnovi prvih zaznavanj in prvih učenj, v kateri je bil v začetku tudi težava z žolčem, žolčnimi kamni, in vso hrano sem običajno zbruhala, zato sem pošiljala nehote in nezavedno v vesolje misel, prosim, ko mi saj ne bi bilo treba več jesti. In seveda nekega dne se je to tudi zgodilo. Še prej naj povem, da sem leta 1994 doživela tako imenovano življenje po življenju. Skratka, odšla sem onkraj in se vrnila, ali bolje bila vrnjena. Potovala sem iz telesa v svetove onkraj, danes je to dokaj poznano, tudi življenje po življenju in to potovanje po tunelu. V času, ko se je to meni zgodilo, leta 1984, o tem ni bilo ničesar napisanega. In iskala sem literaturo vse posod, nič nisem našla, ko sem prišla iz tega ven. Namreč neizmeren hlad, vibracija, visoka frekvenca duha je hladna, me je tresla. Odpotovala sem po tunelu onkraj in bila vrnjena s telepatsko mislijo, da se moram vrniti nazaj na zemljo, ker moja misija se komaj da začenja, ne pa končuje, in da je treba odpreti še več ljubezni tu na zemlji in v tem življenju. Ko sem se vrnila, seveda se je vse silno spremenilo, moj pogled na svet in tudi na vse, kar sem preučevala na srečo, in tudi to, kar sem ustvarjala z zvokom v umetniškem glasbenem področju,
je postalo prepojeno z neko božansko kvaliteto, če lahko temu rečem, z neko kozmičnostjo. In moram reči, da življenje brez hrane je bil v mojem življenju, trajno življenje brez hrane v mojem življenju samo en kamenček v celotnem mozaiku, neka bivanska danost, ki jo jaz razumem kot orodje vsemu temu, kar danes počnem. Kajti z življenjem brez hrane se je v bistvu očistilo telo, da je bilo sposobno prevajati višje frekvence, višje vibracije, ki so bile potem še posebej pomembne pri kozmični kirurgiji, ki jo danes delam. Naj nadaljujem to svoje potovanje. Tudi pri 30-ih, ko sem bila visoko v hribih, med smrekami, med borovci in sem se prav tako kot pri 10 letih ponovno zlila s kozmosom in začutila, da smo ljudje brezmejni, da nimamo meja, da smo pravzaprav resnično kozmični otroci v fizičnem telesu in ta čudovita izkušnja me nikdar ni zapustila, ampak mi pripravljala pot za nadaljne izkušnje. In v letih 93-94, ko sem pisala doktorsko disertacijo o razvoju glasbil na našem planetu, o njihovih zmožnostih, zvočnih zmožnostih, sem naenkrat opazila, da ko pišem, ne razmišlja moj da pišem stvari, ki jih ne poznam, da se preprosto skozi me kanalizira misel, ne samo zvok, misel, ki se zliva na papir. In leta 1994 se mi je prvič zgodilo spontano, da za Božič, okoli Božiča je bilo to, v decembru, ko sem veliko eksperimentirala s kristali, da se je odprlo nekaj povsem novega. Nisem mogla ne jesti, ne piti 16 dni, potem pa sem se prepričala, da pač moram jesti, ljudje vendar jemo, ljudje vendar pijemo. Zdelo se mi je, kot da me nekdo drži za vrat. Če sem poskusila dati kaj vase, sem vse zbljuvala, vse je šlo ven. In tudi ta izkušnja seveda me je za večno spremenila. V letu 93, leto poprej, je bilo še ena zelo zanimiva izkušnja, ki jo moram omeniti, da bi tudi sama razumela to potovanje, ki se je postopoma pripravljalo v trajno življenje brez hrane. Leta 93 smo šli z našimi konji na ježo in konji so dirjali, kolikor je bilo mogoče, to je bil februar. In 4 jezdeci smo bili, konji so tekmovali med seboj in naenkrat so se konji v največjem dircu ustavili. Moj partner, moj mož je padel s konja, meni pa se je zgodila neverjetna izkušnja, ki me je zavedno spremenila in sem postala zaradi te izkušnje spontana zdravilka, saj sem sprejela spontano kozmično iniciacijo, kar sem seveda razumela šele kasneje, sprva pa niti slučajno še ne. In sicer tudi jaz sem letela čez konjevo glavo v salti, pristala na nogah, položila partnerju roke na telo. Vedela sem natančno v teh 2 sekundah, kolikor je trajal padec, sem se zavedla vsega, kar se je dogajalo v mojem življenju, kar se pravkar dogaja in kar se še bo. Pravzaprav se je zavest tako silno razširila, da ne morem reči drugače, kot da je to eden od tistih čudežev, o katerih sem govorila poprej, od teh čudežev, ki jih človek sposoben odkriti in vzpostaviti v sebi, ali bolje, ki se spontano zgodijo. Ko sem pristala na nogah, položila roke na zvijajoče moževo telo, ki ga, seveda ta udarec na kamen, padec na kamen ga je zelo bolel, sem zaznala, kako skozi kozmos, nekje iz neba, teče snop svetlobe, skozi mojo glavo, skozi moje telo, skozi roke, v partnerjevo telo. Čez nekaj minut je bolečina popustila in na videz je bilo konec, čeprav je bil to šele začetek.
Odjahali smo domov in kasneje ugotovili, da je nastal na partnerjevem hrbtu velik hematom, skratka bula, v katero se je iztekala kri zaradi udarca. Odpeljali smo ga na urgenco in tam je moral ležati več tednov. Zdravniki so se čudili, kako to, da ni ostal hrom. Jaz pa sem postala zdravilka. Naenkrat je skozi mene začela teči silno močna kozmična energija in tudi naše delovanje, koncertiranje v ansamblu se je povsem spremenilo. Ko smo predstavljali slovensko ljudsko izročilo doma in po svetu, so ljudje zaznavali velike učinke na sebi, dogajanja, vročino, hlad, zbadanje, morda tudi rahlo bolečino, ker so se ob teh zvokih, ki so pričeli prihajati ven, so se spremenila, vsi odnosi so se spremenili. Zvok ni bil več zvok, zvok je bil terapija. Tako sem začela delovati kot glasbenica terapeuta in potegnila v to tudi moje terapeutka in glasbene sodelavce. In bili smo naučeni v času, to je bil čas socializma, ko se o duhovnosti sploh ni govorilo kaj dosti. Začela sem se ukvarjati z duhovnostjo tam nekje leta 1980-1981 v nosečnosti zelo intenzivno, ker sem pa začela zaznavati energije v sebi, v ljudeh in v prostoru. Toda v tem času se ni govorilo kaj dosti o ničemer, kaj šele o tem nekem poduhovljenem urejanju, zdravljenju, koncertiranju. Toda dogajalo se je samo po sebi in ko je v prometni nesreči umrl moj oče in se je vrnil čez 3 dni kot esenca duše, me je presenetilo, čez 3 leta pa še mama, me je presenetilo, silno presenetilo, to, da smo vsi zaznali prisotnost nečesa, spravi duše brez fizičnega telesa in da je stekla komunikacija, telepatska komunikacija, pogovor z njim. Začela sem delovati onostranstvo, tudi energijsko, ker je umrl v nesreči, sem morala delovati onstran, onkraj, ker zaradi tega je prišel nazaj in to tudi zaželel. Nekaj časa sem bila seveda totalno v šoku, kaj se dogaja, ker seveda nismo bili tega naučeni, da lahko človeška esenca, nesmrtna in večna, lahko pride nazaj. To je bil zelo pomemben mozaik na tej poti, kajti na ta način sem začela sprejemati ne samo večnost, nesmrtnost duše, ampak tudi onstranstvo, poleg tega potovanja onkraj, kot del življenja. Smrt mi ni predstavljala grožnjo. Smrt mi je postala tako zanimiva izkušnja in tudi sama se je nisem bala, prej veselila, da sem postala terapeutka za umirajoče, za tiste, ki odhajajo, kajti to je tako čudovit proces, ko odhajajo ljudje onkraj, ko se fizične lekcije na zemlji končujejo, ko odpreš svoje registre, ko odpreš svoj potencial in se zliješ z brezmejnostjo. V vsaki trenutnosti je namreč tudi večnost, neskončnost, brezmejnost in v večnosti je prav tako kodirana naša trenutnost in delna zamejenost. Vse to me je pripravljalo na sprejemanje nečesa višjega, bom rekla, širšega. Besede niso najboljše, tudi z njimi poskušamo izraziti nekaj, za kar smo pozabili, besednjak pozabili v mnogih kulturah, tudi v naši. Ko je leta 1980 umrla moja babica, ki je bila zdravilka, zeliščarka, tudi prerokovalka, sem jo od takrat naprej čutila ves čas ob sebi. Njena prisotnost ob levi rami je bila
tolažilna, to je bila ena najpomembnejših oseb v mojem življenju. Druga babica pa je imela sposobnost videnja energij in tudi zelo lep glas menda in glasbene sposobnosti. Vse to se je nekako zlilo, očitno tudi v meni in prehaja naprej mojega sina, ki nadaljuje moje poslanstvo. Svetovna znanost me šteje za začetnico, pionirko v raziskovanju zvoka, v razsežnosti moči zvoka, za etno-arheomedicinsko muzikologinjo, začetnico tega. Jaz se nimam toliko za začetnico tega, ampak za pionirko v raziskovanju povezovanja tostranskega z onstranskim, pa naj gre za zvok, naj gre za misel, naj gre za energijo. In kot znanstvenica sem nasilno dejavna, potem pa sem leta 1999 rekla, joj, dost imam tega, ne grem se več. Zapustila sem znanost, ker sem imela občutek, da razmišljam samo še z levo polovico. Tudi umetniško delovanje mi ni dalo tega ravnotežja med racionalnim umom in emocionalnim delom možganskega delovanja. In zaznavala sem vedno bolj te svetove onkraj, ki so mi postajali vabljivejši. Zaprosila sem v mislih, da dobim učitelja, ki me bo učil o nečem, ki mi bo pokazal pot skozi svetove, skozi neznano. Čutila sem to neznano, ki pa ni bilo še tukaj. Toda na moje presenečenje nisem potovala nekam na Kitajsko, v Indijo ali kdo ve kam, temveč sem dobila stik s kozmičnimi mojstri. Stik z netelesnimi bitji, z entitetami kozmičnimi, s katerimi delam še danes, z mnogimi in še prihajajo novi. In ta stik je bil seveda tako navdihujoč in navdušujoč, ker te razširi, ker ti da drugačno logiko, drugačno zavedanje. Morala sem prerasti stare izkušnje, da smo zgolj fizična bitja, nekako zakodirana tu in zdaj, da smo lahko mnogo, mnogo več. In ko sem leta 1993, če se malce vrnem nazaj, začela raziskovati svet energij, pa potem tudi tako imenovanega Menho, povezovanja z kozmosom. Vse, kar sem dobila znanja, sem zaznala, da to ni to. Bila sem vodena v izkušnjo, tudi v klasičnem reikiju kot učiteljica, da se moram prepustiti, da ne smem razmišljati, da moram zaustaviti. In ko zaustaviš ko se utiša, se resnično začne pravo čudo. In ko sem inicirala ljudi v tibetanski Menho, klasični reiki, ki sem ga kasneje nadgradila in razvila v Veduna kozmično resonanco, pravi kozmično resonanco svoje šole Veduna, sem bila vodena, da spustim najprej da ga utišam in samo dovolim prevajanje iz kozmosa skozi telo, skozi zavest. Kasneje, da spustim tudi glas, ki naj se odvija takšen, kot se mora v določenem trenutku. In tudi gibanje, rok, kar mi je prišlo kasneje prav, ker pogosto igram na glasbila brez naučenosti. Na samem odru se vzpostavijo tehnike, načini igranja, ki jih sploh ne poznam. Moram povedati, da se mi je zgodilo že mnogo poprej, leta 1983, ko smo imeli koncert v Bonu in smo predstavljali stara glasbila iz slovenske dediščine, da sem naenkrat začela igrati na panove piščali slovenske tradicije, vodeno, kanalizirano, brez naučenosti. Padla sem v trans, publika je bila zelo sprejemljiva in začelo se je dogajati zelo spontano.
Seveda smo bili vsi začudeni, kaj pa je zdaj to bilo. Očitno neka uvertura, nek uvod v nekaj več. Leta 1999 se je tako rodil ansambel Vedun. Bila sem vodena, da začnemo muzicirati brez razmišljanja, brez naučenosti. Vso znanje naj bi nam služilo le zato, da nekako obvladamo inštrument, spretnost. Vse ostalo je prihajalo samo, skozi glas, kanalizirani vodeni glas, spontani glas in pa tudi skozi muziciranje. In danes v ansamblu Vedun igramo spontano za ta trenutek, za ljudi, ki so prisotni, karkoli že potrebujejo. Leta 1994, kot sem že povedala, se mi je zgodilo spontano tudi to, da nisem mogla jesti, nisem mogla piti, potem sem se prepričala, da je že dobro, da jem in da pijem, da tako smo pač ustvarjeni. Vrgla sem ven kuhano, vrgla sem ven iz svojega jedilnika škrob, telo se je vedno bolj prefinjalo in sem spet jedla, postala sem presnojedka, vrsto let sem jedla samo solato in ob vsakem grižljaju uživala še in še, kajti vsak grižljaj je bil kozmični trenutek, drugačen. Zato mi ni bilo dolgčas. Včasih so me spraševali, pa kako lahko ješ samo solato? Sem rekla, zelo preprosto, v vsakem grižljaju neizmerno uživam, ker je vsak grižljaj drugačen. Okus se je, zelo se je izpopolnil, napolnil, bil je izpolnjen. In kasneje ko sem izvedela, da je možnost, obstaja možnost hranjenja brez hrane, da se lahko hranimo s kozmično hrano. No, v tem je bila pač pionirska Džezmohin, ki je leto poprej izkusila, leta 1993, kolikor vem, šla na življenje brez hrane. Takrat sem v bistvu se zavedla, sem rekla, joj, torej obstaja ta možnost, si jo bom dovolila in avgusta leta 2000 sem spontano šla na trajno življenje brez hrane. Nisem šla sicer po 21. procesu, kot je danes to najpogosteje, ampak sem se prepustila svojemu vodstvu, svojemu načinu, kakor sem bila pač vodena, kajti to vodstvo je bilo vedno bolj glasno, vedno bolj tudi zahtevno, zahtevali so to in ono, da razvijem svojo misijo v kozmično kirurginjo. In v tem spontanem procesu življenja brez hrane, ki se je pričel dogajati, v avgustu leta 2000 me je presenetilo marsikaj. Še posebej sem se takrat zavedla vrednosti čustev, kajti že drugi dan in še predno sem stopila v to, ko gre eterično telo, zavest, kot pravimo, na nekakšno popravilo. V mojem življenju ni bilo čustev. Hodila sem po sobi od stvari, ki so mi bile drage, ki so me zmeraj razveseljevale, tako da ni bilo nobenega občutka, čutenja tako en dan. Tako da mi je to izkustvo dalo vedeti, kako pomembno je čustvovanje na zemlji. Sam proces je bil zelo hiter in še predno sem sploh vzpostavila, čez 14 dni, potem sem se znašla v Himalaji med tibetanskimi begunci v severni Indiji in stvari so se odvijale naprej z veliko naglico. Še predno sem se dobro zavedla, sem imela stik z mnogimi kozmičnimi entitetami, ker sem naprosila, da se vse bistveno zgodi, ko se vrnem, da lahko v tem času raziskujem. Ko sem se vrnila iz Himalaje, sem padla v trans za 14 dni, teklo mi je z nosa, glas se mi je spremenil.
popolnoma, tudi način muziciranja se mi je popolnoma spremenil. In kmalu sem se zavedla, ko sem bila vodena tudi skozi določene učenja, zapise, indijanske zapise, sem se zavedla, da imam stik s plejačeni, z mojstri učitelji univerzuma, s plejad. Plejade moj dom duše. In takrat se je odprla še intenzivnejše, se je odprlo to zdravljenje. Zapustila sem vsa ta stara znanja in se prepustila zvoku. In tudi v času samega procesa, že drugi dan, takoj potem, ko so se čustva spet vrnila, sem dobila natančen načrt za svojo duhovno šolo, kako, na kakšen način, kaj naj poučujem, kakšne stvari naj v okviru šole Veduna, ki ima ime po staroslovanskem bogu, ki je deloval z zvokom, z energijo zvoka, kako naj delujem. Tako so nastale 4 glavne temeljne stvari in odprla se je pot v različne kulture in različne civilizacije. Po eni strani poučujem o raznih modrostih naših prednikov, nastala je druga verzija, so bile kozmične iniciacije, ki so dopolnjevale učenja o zakonitostih bivanja, potem je kirurgija za pomoč, kajti človek, ki je in pije, ima običajno tudi določeno frekvenco, v kateri ne zmore vsega, in seveda tudi kozmična resonanca, v kateri delim orodje ljudem za samo pomoč. Vsako leto sem morala med ljudi neke kulture, na vse celine. To je trajalo praktično 17 let. Zdaj sem zaznala še bolj intenzivno, da moram te izkušnje o življenju brez hrane končno podeliti. Do sedaj nisem veliko govorila o njih, ker pač zaradi znanstvenega raziskovalnega duha imam željo najprej raziskati stvari, potem pa govoriti o njih, ko sem v nekaj gotova. Zato zdaj govorim bolj glasno o teh stvareh, ker je morda tudi to ena od prihodnosti ljudi in človeštva. Moram pa povedati, da sem v izročilih odkrila, v mnogih izročilih odkrila še enkrat, da so to prakticirali, ta način, ne samo v kriznih časih, ampak tudi za svoj lastni razvoj, tudi naši davni predniki. No, pot me je potem po Himalaji zanesla med severnoameriške Indijance, Navajo, Hopi, Čerokeze. Potem na Bali, tam sem bila večkrat, ker še vedno se v Indoneziji, zlasti na otoku Baliju, so še vedno nekako prisotne korenine slovanstva indoevropskih ljudstev. Potem sem šla med Maje, v Mehiko in okoliške dežele, pa med Aboriđine, pa seveda v Egipt, pa med Filipince, kirurge, brazilske kirurge, filipinske kirurge. Indijo sem že omenila, na Havaje, kjer imajo tudi veliko modrost kahun. Skratka, začelo se je nabirati to znanje, nisem sprva vedela, zakaj moram med te kulture, postajalo mi jasno, ko sem začela se te izkušnje, duhovne izkušnje onkraj meja popisovati. Do sedaj sta šli knjiga o življenju brez hrane in kako to prakticirajo severnoameriški Indijanci v svojem sončnem plesu, in pa knjigi o modrosti starih Majev, ki so bili prav tako meddimenzionalni popotniki, podobno kot Aboriđini, aboriđinski Nangarji. Seveda tudi v naši bližini, v keltski, v slovanski, v grški, v egipčanski imamo velika znanja,
Ta tudi z veliko vnemo preučujem zdaj slovansko kulturo v povezavi z svetovnim znanjem. In moram reči, kljub zapisom smo bili izjemni. In ko kanaliziram podatke in ko skupaj z znanstveniki tudi iščemo morda sveto mesto zakopano, arheološko ali sveto mesto megalitsko ali kakršnokoli že, se skozi moj stekajo zgodbe in duhovna znanja mojih slovanskih prednikov. In ko smo to nekoč prevajali, predvajali, ko mi je bilo poslano, posneto, na naš računalnik, je vsa električna napeljava, po domače rečeno, cerknila. Skratka, pregorela, ker so te energije lahko zelo, zelo intenzivne. Moram reči, da se seveda tukaj nikakor nisem ustavila, ampak stvari so šle dalje. Leta 2005 je nastal še en poseben velik premik in to je, ko sem vodila tečaje, moram reči takoj potem, ko sem šla na življenje brez hrane, leta 2001, sem ustanovila duhovno šolo, slovansko-pitagorejsko za razvoj zavesti in samozdravljenje z zvokom. In ta šola deluje, od takrat tedensko imamo tečaje, razne intenzive, kozmične iniciacije, ki so se začele spuščati iz kozme. In kozmične iniciacije so prav tako neka redkost v svetovnem merilu, kajti ni mogoče se povezati z entitetami po svoji želji, ampak se entitete povežejo, če te izberejo za svojega medija, za svojo misijo, če hočejo, da delujejo skozi te za dobrobit človeštva. In kot sem prej povedala, ko sem se vrnila iz Himalaje, mi je začelo teči iz nosa, glas se mi je spremenil in dobila sem stik s plejačani in postalo mi je toplo pri srcu, kajti znanja so se brez učenja začela stekati z kozme, tudi o drugih kulturah. In kot pravi stara zgodba, arabska in slovanska, da je največje znanje to, da preprosto veš. To je nekaj izjemnega, lepega in te navdušuje, zato ker dobiš informacije, podatke o tem, kar iščeš, brez napornega brskanja po arhivih. In vsa ta potovanja so me sklesala. Delovali smo skupaj z zdravilci, svečeniki, glasbeniki na vseh celinah. Še danes smo ohranili prijateljstvo, več kot 30 knjig pa še čaka na objavo. No, in začele so se kozmične iniciacije vzpostavljati leta 2001, za njimi so prišle entitete z Oriona, Vege, Arcturiusa in tako dalje. Te, kakšne so in kdo vse, lahko preberete na naših spletnih straneh. In še zmeraj se ta druščina povečuje in kozmične entitete dajejo ljudem tisto, kar jim vibracijsko najbolj manjka. In če se vrnem nazaj v tisto izkušnjo, posebno izkušnjo življenja brez hrane v temi, ki se mi je zgodila za 1. maja 2005. Imela sem tečaj, naenkrat sem začutila, da se mi oči obračajo nazaj, da se komaj še gibljem, da ne morem več govoriti, nekako sem speljala tečaj do konca, nato sem se umaknila v svoje sobane in ugotovila, kaj se mi pravzaprav dogaja. Med raziskovanji sem nekoč naletela tudi na kolumbijske kogije, ki svoje iniciacijske obrede, prehode izvajajo tudi v temi, s prevezo čez očmi. In samo poslala sem v kozmos, tako kot davno pred tem, ko mi ne bi bilo treba jesti, tudi misel, tole bi pa jaz izkusila, to bi bilo pa zanimivo.
In ko sem imela možnost in sem bila pripravljena, se je to tudi spontano zgodilo. V sobi sem si rolete dol dala, prevezo čez oči in začelo se je dogajati morda eno najzanimivejših, čeprav tudi najtežjih po eni strani, pa najlepših, saj najtežje so tudi najlepše stvari, iniciacij, spontanih iniciacij. In sicer brez hrane, tekočine, v temi, pokogijsko. Imela sem zraven sebe zvezek, v katerega sem zapisovala vse uvide, ki so prihajali, in čez slab mesec sem bila v Mehiki med potomci Majev. Skratka, ta izkušnja, ko si v temi, ko si popolnoma pretočen, kar je bistvo, prevajaš kozmično energijo, zemeljsko energijo, ko ne veš v temi, ne veš, kaj je zgoraj, kaj je spodaj, kaj je levo, kaj je desno, se dotakneš vira, se dotakneš počela, prapočela. V tem prapočelu si živ, si prvobiten, si celosten in ta življenjska izkušnja življenja brez hrane je pravzaprav izkušnja ali iniciacija vse povezanosti, enovite zavesti, ki prevaja tako zemeljsko kot kozmično in ki je povezano s počelom življenja, s prvobitnostjo. Videla sem naprej vse zgodbe, ljudi tudi, ki jih bom morala srečati, in seveda obraze njihove, in sem jih tudi srečala tudi kasneje. In tudi knjige, ki sem jim zapisovala kasneje, so bile vse napisane vodeno, deloma naprej. Potem izkustvo je to potrdilo. Med 5 in 7 se je vzpostavljalo še večje čudo, med 2005 in 2007. In to je tako imenovana kozmična kirurgija. Leta 2001 sem bila prvič med brazilskimi kirurgi zgolj nevede, nehote sem se znašla tamkaj. Bila sem na kratkih počitnicah v Braziliji, pa sem zvedela za kozmične kirurge in sem rekla, to pa morda bistveno, moram iti pogledati, in sem šla. In takrat sem bila vodena Joao Tadeusz ali Janez od Boga, kot mu pravijo, mi je dal možnost, da najprej izkusim kozmični most. Skupaj smo ga napravila z njegovimi sodelavci in skupaj z njim za Brazilijo. Kasneje smo povezavo med Zemljo in kozmosom napravila tudi za Slovenijo in tudi na drugih celinah. In ta kirurgija me je seveda zasvojila, osvojila na nek način, čeprav si nisem želela delati krvave kirurgije, rekla, ne, to ni zame. In sem vedela, da se počasi vzpostavlja ta možnost, da rabim potrpljenje. In filipinski kirurgi, med katerimi sem prav tako bila, so mi dali tudi vedeti, da kirurgija se bo kmalu vzpostavila. Delala sem pod njihovo nadzorom, pod njihovim vodstvom, tako v Braziliji kot v Filipinih, da sem šla v telo človeka, potegnila ven tudi fizično tisto, kar je bilo odveč ali tisto, kar ni bilo dobro. In vedela sem, da moram vzpostaviti kirurgijo za svetlobo zvoka, z zvokom svetlobe. In kot mi je šaljivo rekel Jun Labo, no, Mira, to boš mogla pa sama, to boš pa morala sama odkriti. In tako kot vedno raziskujem pač vse na lastno odgovornost in se je začela vzpostavljati ta kirurgija. 2005-2007 se je to vzpostavilo dokončno, od takrat, torej že več kot 10 let, tečejo te kirurgije, jih delam za ljudi, rešujem odpisane in medicinsko odpisane, da se marsikaj tudi tam, kjer se zdi nemogoče popraviti okvare, ki so tudi globoko fizične, ne samo energijske. No, to je bilo bistveno potovanje nekje do tu in še naslednja stvar. Leta 2011 sem začela tudi voditi na tečaje ljudi, skupinsko in na suhi post. Suhi post brez tekočine in hrane, ki traja 10 dni, v okviru katerega smo 4-5 dni brez hrane in tekočine, postopoma gremo notri, postopoma gremo ven. In
ljudi pripravlja, da se lahko odrešijo, razrešijo najtežjih obolenj, mnoga obolenja, ki so bila prav tako neozdravljiva, so na suhih postih ljudje lahko pozdravili. Na suhem postu seveda natanko preverjam tudi z zvočnim rentgenom, kaj se dogaja v ljudeh, ali njihove ledvice to zmorejo ali ne. Če ne zmorejo, potem jim pač jih napotim, da kaj spijejo, če ne grejo do konca, in tudi operacije niso potrebne, kakšni večji posegi tudi ne. Skratka, življenje se normalizira, človek pa spremeni svoje zavest in zavedanje. Ja. Moram reči, da sem imela leta 2012 tudi zelo zanimivo izkušnjo, ko me je pičil gat, kača, v kateri sem pravzaprav preverjala svoje fizične moči razgrajevanja tega strupa brez medicinske pomoči, ker mi je dalo neko drugačno, očitno potrebno izkušnjo. 13 dni sem ležala na tleh in 13 dni je tekel proces spreminjanja, 13. dan sem ostala. Suhi post, ki ga danes vodim za ljudi, za njihovo dobro, tako za razvijanje zavesti, kot za samopomoč, samourejanje, samozdravljenje, se v naši šoli Veduna dogaja v tišini. V tišini in letos bo prvič tudi v temi. Skratka, dogajalo se bo, ko grejo ljudje 4-krat, recimo enkrat letno to napravim, za Slovence in Hrvate, ko to gremo skozi, to je 10 dni, predtem je še v gorah priprava, vikend tečaj 3 dni, 4 dni, takrat v bistvu človek naredi največji kvantni skok v svoji zavesti in v tišini z urejajočimi zvoki ob večerih, ko ansambel Vedun zaigra, zato da ljudje lažje očistijo, odprejo svoja čustva, lažje razprejo si krila zavesti in grejo domov drugačni, spremenjeni in s temi izkustvi celo leto nabirajo znanje v šoli Veduna, potem v septembru napravimo to najpomembnejše izkustvo, to se pravi na Rogli, na Pohorju, našem Pohorju, kjer se zgodi priprava in nadaljuje suhim postom čez nekaj dni ob morju. To so posebni trenutki, posebni tečaji za tiste najbolj zagrete in najpogumnejše bojevnike, kajti kot vemo, medicinsko 4. dan naj bi odpovedali ledvico, vse mogoče, ampak temu ni tako. Zakaj ne? Kajti delamo z kozmičnimi entitetami, ves čas sprejemamo infuzijo, sprejemamo infuzijo kozmične hrane, ki se nato spreminja v fizično, zato ljudje tudi normalno se lahko iztrebljajo, tekočina gre iz telesa, ni potreben klistir. In velikokrat sem vodila ljudi tudi na življenje brez hrane in tudi sama seveda brez hrane in tekočine in ob veliki fizični aktivnosti. Prepričana sem, kot je povedal Hermes Trismegistos, je človek resnično, ima neverjetne sposobnosti in zdaj pa želim podeliti več tega znanja tudi tistim, ki si tega želijo in ki ne prihajajo na kaj takega samo zaradi radovednosti, ampak ker imajo res v sebi že prisotno zavedanje, zlivanje in spoštovanje ne samo Zemlje, ampak tudi kozmosa. V čem je največja dobrobit življenja brez hrane? Prvič, da se telo očisti maksimalno, ga razbremenimo. Maksimalno, v tej očiščenosti maksimalno, ne še z ne vem čem zraven, kar zastruplja telo, človek lahko pozdravi tudi najtežje stvari.
Zavest se silno razširi, zato se zgodi tudi čustveno-miselna inventura in zavedanje, kaj smo naredili prav, kam nas življenje vodi, katere napake morda popraviti. Frekvenca zavesti, tudi telesa, se zviša, zato smo učinkovitejši, odprtejši. Zdravilci pa, zlasti zdravilci moje šole Veduna, terapevtske šole Veduna, postanejo učinkovitejši. Poleg tega se zgodi izjemna ustvarjalnost. Odpre se ustvarjalnost, kakršno človek poprej sploh ni poznal. Vse, kar ni dobro, gre iz življenja, odprejo se nove poti, ljudje se preselijo, najdejo sopotnike na svoji vibraciji. Ustvarjalnost je pa tista v povezavi s kozmičnim virom, v povezavi s kozmičnim življenjem, s kozmično juho, s kozmično hrano, postanemo del galaktične družine, kot bi rekli Maji. Smo meddimenzionalni popotniki skozi svetove resničnosti. In intenzivi, recimo, naše šole Veduna so namenjeni prav temu, da človek se zave, da ni samo tridimenzionalno bitje v fizičnem svetu, ampak da lahko poveže vse dimenzije svoje zavesti in vse dimenzije resničnosti. Skratka, dobrobiti so širjenje zavesti, frekvenca se nam zviša, v nas se vzpostavi sočutje, povezanost, vse povezano z vsemi živimi bitji, pa ne samo na Zemlji, ampak razumemo tudi kozmična bitja, entitete, tudi oblak, kot pravijo Indijanci, je za nas bitje ali veter. In visoka frekvenca nam omogoči uresničevanje, manifestiranje ali pa razgrajevanje tistega, kar ni dobro, uresničevanje tistega, kar nosimo kot tiho željo v sebi, kar nam šepeta naše duhovno vodstvo, kar nam šepeta vir sam, ki govori ali poje skozi nas. Zato je življenje brez hrane sveta izkušnja, vredna človeka in duhovnega bojevnika. Še zlasti duhovnega bojevnika, ki išče nekaj več v svojem življenju, ki išče smisel svojega življenja in ki v sebi najde pogum, da se prebije skozi vse labirinte življenja.